Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer, lepo pozdravljeni. Konec tedna se je res veliko dogajalo. Največji dogodek pa je bil vsekakor otvoritev Nordijskega centra Planica. V torek je bilo tradicionalno prednovoletno srečanje ta malih kamenčkov. V četrtek prednovoletni sprejem župana Jesenic v dvorani Kolperen. V Liznikovi hiši so odprli še eno razstavo. V Planinskem muzeju je bilo slovesno ob 120-letnici Planinskega vestnika. Ljudski dom in Alpska vasica pa živita v polnem sijaju. V petek se je uradno odprl Nordijski center Planica. Končana so vsa dela, tako na skakalnicah kot tekaškem delu centra in sprejemnem centru oziroma muzeju. Prav tam se je odvila tudi uradna otvoritev centra. Lepo sončno vreme in številni obiskovalci so pozdravili novo podobo Doline pod Poncami. Po dolgih letih in številnih zapletih je Nordijski center Planica dokončan in se lahko ponosno postavi ob bok velikim svetovnim športnim centrom. Kot je v svojem govoru izpostavila ministrica za izobraževanje, znanost in šport Maja Makovec-Brenčič, se z novim Nordijskim centrom Planici vrača ugled, ki ga je uživala nekoč. Z leti si je Planica utrla pot do najvišje mogočega, do nacionalne identitete. V sebi nosi vrednote in znanja, ki jih je zelo težko izmeriti. A tudi zato smo si Slovenci izbrali poletje v Planici za slovenski športni praznik. Pa ne le Slovenci, tudi svetovna javnost. Saj je to ena pomembnejših in razpoznavnejših znamk Slovenije doma in v svetu. Nov Nordijski športni center Planici vrača sloves in ugled. S tem kažemo spoštovanje velikemu človeku, inženirju Stanku Blovtku. Spoštovanje uspehom slovenskih športnikov, prizadevanj športnih delavcev, podpornikov. Spoštovanje vam, Ratečanom in planiškim zanesenjakom, ki desetletja živite s smučarskimi skoki in poleti. S tem kažemo spoštovanje vseh Slovencev, ki nam je Planica ljuba, srčna. Nordijski center Planice ima tudi širši pomen za našo državo. Po besedah slovenskega premijeja nas dan odprtja centra lahko navdaja z optimizmom. Odprtje Nordijskega centra Planica, najsodobnejšega v Evropi, je po letih krize odraz in dokaz, da smo Slovenci sposobni zbrati dovolj poguma, da v pomembnih zadevah, ko gre za dobre in pravične cilje, tem ciljem tudi sledimo. Ker da imamo hkrati tudi dovolj zdrave pameti, da te cilje tudi pravilno določimo in ovrednotimo. In Planica nam danes ponovno dokazuje, da to znamo in zmoremo. Iskrene čestitke in zahvala vsem, ki ste pripomogli k razvoju in izgradnji Nordijskega centra Planica. Verjamem, da se z današnjim odprtjem začenja novo pomembno poglavje v razvoju nordijskega športa, Planice in Slovenije. Športnicam in športnikom, njihovim staršem in trenerjem ter vodstvu in zaposlenim v Nordijskem centru Planica želim obilo nadaljnjih uspehov in novih rekordov. Med najsrečnejšimi, da Nordijski center Planica stoji, je bil direktor zavoda Planica Jelko Gros. Jaz bi se na tem mestu zahvalil vsem, ki so premikali te kamenčke v mozaiku, svojim sodelavcem, izvajalcem, do ta zadnjega, ki tukaj je delal, prosim, prenesite to naprej. In upam, da niste zaključili svojimi obiski danes tukaj, ampak da se boste redno vračali, kajti Planica je naša skupina. Vse se je začelo s pustom po jeklenici svetovnega prvaka v smučarskih skokih iz leta 1991 Francija Petka, ki je zastavo predal tekaški šampionki Petri Majdič. Oba sta ambasadorja Planice in predstavnika disciplin, ki so krojile zgodovino in bodo pisale prihodnost Planice. V svoji karieri ste velikokrat stali takole na vrhu skakalnice pred pomembnimi odločitvami. Kam pa bi uvrstili ta današnji dogodek ob otvoritvi Nordijskega centra? Med tiste, ko vzbudi nostalgijo,
po tem, da stojiš na vrhu naleta in se moraš odločiti nita. Tiste trenutke, tako sem zelo hvaležen, počaščen itak, da sem imel to čas, da sem zastavo nekako s tem protokolom začel otvoriti Norijskega centra. V drugi strani pa hvaležen tudi za to, da sem ponovno malo me je to spomnilo, kako je to zgledalo. In moram vam reči, da delček cele poti po jeklenici, a ne, tam od mize pa prvih, ne vem, rečem, 50-60 metrov, je pa res zelo podoben občutek kot pripravljen skokov. Pa vas je kaj zamikalo, da zdaj, ko so novi objekti, da bi pa prišli kaj v planico pa še malo za sebe potrenirali? Moram, me je seveda mikal, ki me kar, bi rekel, razganja od vsega tega lepega in dobrega, kar je tukaj nastal in je možno videti in po tem hoditi, ampak moram kar realno stati in živeti v velikih spominih in želeti in pomagati tem generacijam, ki prihajajo, mladim otrokom, da uporabljajo te objekte in morda kdo, tistmu, ki bo dano, da bo pa nekam v višave se razvil. Petra Madi, čeprav ste zaključili tole vašo aktivno športno kariero, so se vam danes kaj zatresle roke, ko ste prevzeli slovensko zastavo ob otvoritvi Nordijskega centra? Absolutno, mislim, kot primeš slovensko zastavo, roke se ti vedno, ali vsaj srce zaigra, ali pa malo zatresajo roke, sploh pa v taki priložnosti, da končno se je zgodil ta Nordijski center, zdaj je zgrajen, zdaj upamo, da bo še res pravilno zaživel, v vsej svoji veličini, to bojo pa pač ljudje naredili. Ta tekaški del, če se dotakneva samo te vaše discipline, ne? Kako vam je všeč? Zagotovo je modern, dosega visoke standarde. Je pa tako, progo so uspešno umestili v Triglavski narodni park, ker pomeni, da so bile zelo visoke omejitve, kaj je dovoljen, kaj ne. Seveda moramo skrbeti za v bistvu našo naravno dediščino, za zgodovino in nekako so uspešno ukomponirali. Vse, kar rabimo, je sneg, ampak tudi uspešno se kosajo s tem, tako da so ga pripeljali v notranje prostore, tako da jaz upam, da kakšen dan treninga bo tudi možen speljati noter, saj za tiste tekače, ki pač trenutno zuni nimajo še razmer. Nov Nordijski center je pomembna pridobitev za občino Kranjska Gora. Velik dogodek za občino, za Slovenijo, za vse ljubitelje nordijskega smučanja. Jaz sem izredno vesel, da se je ta želja vseh Slovencev dolgoletno uresničila. Jaz predvidevam, da bo občina skozi planico, skozi Nordijski center še pridobila na ugledu. Mi v letošnjem letu gostimo 3 tekme za svetovni pokal v različnih disciplinah. V tekih januarja, v smučarskem, se pravi v alpskem smučanju na Vitrancu v začetku marca in konc marca še svetovnem pokalu v poletih. Mislim, da občine z 3 tekmami v svetovnem pokalu ni, oziroma jih je izredno malo po celem svetu, tako da smo izredno lahko ponosni in upam, da bomo to znali tudi izkoristiti. Je pa velika, velika odgovornost in seveda tudi naloga vodstva planice, da to spelje. Objekti so narejeni kvalitetno, vse, kar smo danes videli, je res vrhunsko. Je pa veliko redno in pač zahteva strokovno, vrhunsko menedžiranje, vodenje. Jaz samo srčno upam, da se bo to izpeljalo tako, kot je bilo tudi namenjen in da bo objekt začel ekonomsko funkcionirati tako, kot je bilo v teh finančnih in poslovnih načrtih tudi predvideno. Jure Žerjav je bil ob začetku nastajanja Nordijskega centra Planica kranjskogorski župan. Zdaj je v vlogi vodje centra. Predvsem sem zelo srečen in pa zadovoljen, da je do izgradnje Nordijskega centra in seveda do današnjega odprtja prišlo. Moram pa reči, da se zavedam, da kot vodja centra prevzemam veliko odgovornost, predvsem pa en izjemen izziv,
kaj ti ni samo otvoritev tista gradnja centra, ampak predvsem delovanje centra v bodoče. No, seveda, ta izziv bo kar velik, ne, kako pravzaprav ta center, te lepe objekte napolniti z vsebino, z obiskovalci. Je že kaj zanimanja? No, že v času gradnje je bilo kar precej zanimanja, tudi nekaj ogledov. Zdaj pa seveda predvsem vodeni ogledi bodo tisti, ki bodo v tej fazi izredno zanimivi, pa vožnja po jeklenici, kar je potekalo tudi takoj po odprtju jeklenice. Zdaj v tem osrednjem objektu smo dobili vetrovnik, kar bo izredna atrakcija, pa seveda urejene tekaške proge, tudi v poletnem času v podzemnih garažah, po zimi pa seveda na umetnem in naravnem snegu. Ne nazadnje, poleg zasneženih skakalnic imamo zdaj vso potrebno infrastrukturo tudi za zasneževanje tekaških prog in zdaj, ko bodo nizke temperature, bomo seveda takoj zasnežili tekaško progo in tudi na ta način ponudili to obiskovalcem. Moram reči, da Planica ponuja precej več kot doslej, seveda pa najpomembneje pa je prekrasna narava in pa krasni objekti. Nove pridobitve se veselijo tudi domači športniki. Ja, jaz mislim, da bo to ena velika pridobitev za smučarski tek v Sloveniji, pa tudi širše, verjetno bojo tudi z drugih držav hodili na priprave. Tudi dobili bomo tekmovanje svetovnega pokala, ga bomo že letos, mislim, drug let organizirali januarja, in tako da bo to velika pridobitev za smučarski tek nasploh. Planici se torej obetajo še boljši časi, za pravo vzdušje pa bodo poskrbeli športniki in njihovi navijači. Da bo še dolgo odzvanjala znana Avsenikova planica, Planica, tako kot je v petek zvenela v izvedbi učenk in učencev osnovne šole Josipa Vandota Kranjska Gora. V torek je na Koči na gozdu potekalo že 10. tradicionalno prednovoletno srečanje gospodarstva Zgornje Savske doline in občine Kranjska Gora. Lepo pozdravljeni, upam, da vam je prijetno. Kamenčki zopet zbrani. Moram vam povedati, da gremo že v 20. leto, to se pravi, uganite, kjero leto je. Upam, da bomo dočakali še 30. leta. Jaz vam želim vsem, tudi tistem gostincem, ki tako rade volje skuhamo za naše prijatelje, za naše podjetniške prijatelje, za naše gospode, kako bi človek rekel, z naše lokalne samouprave. Jaz predlagam takole, naslov je današnjega, če ste pogledali v jedilnik, na Planincah luštno je. Jaz mislim, da smo s tem besedam zadeli vse, imejte se prijetno in prihodnje leto nasvidenje. Kot pa se za pravo prednovoletno zabavo spodobi, pa ne sme manjkati glasba ter dobra hrana in pijača, ki jo posebej za to priložnost pripravijo Tamari Kamenčki. Silvestrska noč v eni od poč, čakali smo po noč v družbi pojoč. Veselje in svet, snežite v nasi, od celo dnje meda v tvoji poči. V glavnem en lep dobro večer vsem skupaj na Koči na gostu, prvič v hribah, prvič v Jerhicah, pa v Dirnilnah, pa v narodnih nošah, pa v Gojzarjah, pa vsem temu, kakor smo rekli, da moramo biti. Jaz sem vesel, da ste se odzvali tako, kot ste se, ljudi velik. Malo bolj na tesno smo letos, ampak jaz mislim, da se bomo imeli še bolj fajn. 10 let je že kar se dogaja tale druženje
In jaz mislim, da je to ena lepa gesta, da znamo skup stopiti tudi v gospodarstvu, pa v marsični drug stvari. Upam, da se bo to v naslednjih letih še bolj pokazal, ker zgleda, da bomo mogli stopiti skup. Jaz bi tlele Marcelu pa njegovemu bendu predal naprej pobudo. Vse vas bi pa že zdaj pozdravil za v bistvu, pa vam kar že vošil take mirne prazorke. Sneži me v lasi, oselo je me na vzori oči. Sine čarobne i polnim še zdaj, srci mi je zaric, da smeka v ušic, i pisar se boj, bog ja gorno ne bis. I vremo še jedna. Kaj, daj mi poljubat i urme ga nazaj. Daj mi poljubat i urme ga i roko mi. Še pri nas bi kri, ne daleč od tebe pojo žare pri. V četrtek ob dveh popoldne je župan občine Jesenice povabil obiskovalca na prednovoletni sprejem v dvorano Kolparan. Ona je zubane, vsako jutro zgodaj vstane, da dane uhane, pa je pa frušta. Težaček in njih male kuže. Vsi govorijo, da je huda je vod. Se prevenjuje, da zanimajo spod. Kako če še gled, arke je jur. Pogleda se v štrekov, štrekov pa je zvod. Ti bi njih pričakovala. Rdeča lala, vrka je zala. Pudra je zmata, kako bi se zabala. Kaj pa če bi nas nakupovala? Življenja ni brez televizije. Debilne so reklame, serije za stare mame. Milionar kraljuje, Jerry Springer nas sesuje, Amerika diktira, kdo se ti, vsi njih je vse več krvi. Če hočeš ali pa ne, usilijo ti vse. Če hočeš ali pa ne, prožana tvoja duša je. Prvo kot prvo moram pohvaliti nastopajoče, resnično, ta društvo kot tako je odigral preko resnično dobro igro in z aplauzom smo potrdili dobro odločitev. Ostal del, ki je bil, je bil pa pač srečanje z gospodarstveniki, šolniki, s policijo in ostalimi upletenimi na lokalnem nivoju, pa moram priznati tudi, da resnično smo preleteli na brzino tudi skozi te aktivnosti in investicije v tem letu, ki ga zaključujemo, pa moram priznati, da je to resnično obdobje, na katerega moramo biti dejansko ponosni vsi skupaj. Področje je bil seveda komunala kot prvo, to je treba povedati, čistilna naprava in pa kanalizacija in pa nekaj manjših kanalizacij še na področju ostalih krajevnih skupnosti in pa ne smemo pozabiti, da tudi dočekali smo nadaljevanje del na področju Fiproma, konkretno neposredna bližina, tam je Hrenovica in na tem lokaciji se je potem tudi izvršila preko tudi sama obnova in pa dokončanje teh štirih blokov. In pa kar je za nas kot občino pomemben, je pa dejansko ta prečna povezava. To je pa že večkrat omenjena zgodba od TVD Partizana preko Bohinjske proge, Hrenovice, potem Prešernove ceste na področje Stare Save. Tukaj bi rad povedal še nekaj, da dejansko lahko rečemo po konkretni povezavi dveh krajevnih skupnosti, predvsem Podmežakle in pa krajevne skupnosti Sava. Predvsem smo tudi aktivnosti, katere bo potrebno še
pomagati ali pa doreči kakšno stvar. Prvo kot prvo je sigurno srednja šola Jesenice. V tem delu smo rešili zemljiško knjižno stanje. Sedaj pa pričakujemo, da kar je zdaj ministrstvo postalo tudi preko lastnik tega objekta, da se po faznem sistemu odloči z obnovo, konkretno preko streha, telovadnica, fasada in pa delavnice, tako da kljeleke bo to resnično neka pridobitev za celotno občino. V ostalem delu bi rad podaril predvsem to, da smo v zaključnem delu tudi energetske sanacije, tako da ostaneta nam še dva objekta, katere bomo leta 2016 zaključili in potem lahko govorimo o temeljiti obnovi preko blokov, stolpnic z energetskega smisla in to lahko rečem, da je to ena od vodilnih občin v slovenskem prostoru. Bi pa tudi izkoristil to priložnost, da dejansko vsem gledalkam, gledalcem televizije voščim predvsem mirne božične praznike in pa veselo in pa zdravo in pa srečno novo leto 2016. V petek so v Liznikovi hiši odprli razstavo Pina Avbarja, podobe v lesu. Razstavo so omogočili Gornjesavski muzej, občina Kranjska Gora in Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije. Lesene skulpture Pina Avbarja so svojevrstna razstava, ki jo predstavljamo v Liznikovi domačiji. Znano je, da je Liznikova domačija, ki je muzej že od leta 1985, v zadnjih letih razstavlja tudi zbirko domačina Kranjskogorca Stanka Koširja, ki razstavlja svoje korenine. No, Pino Avbar je pa možakar, gospod, sicer znan kot skakalec z vodo, rojen leta 1938, ki živi v Italiji, v Trstu in se vedno znova vrača po svoj mir in ustvarjanje ter navdih v Tolmin in v Slovenijo. Tokrat nam predstavlja več kot 40 izredno zanimivih predmetov. Namreč vprašali smo ga, kaj ga je nagovorilo k temu, da je začel ustvarjati podobe v lesu, da preprost prehod v gozdu, kjer ga je pritegnila posebej oblikovana lesena skulptura oziroma lesena korenina. Leto je hitro dodelal in od takrat naprej se vso natančnostjo in predanostjo predaja tej umetnosti. Vesel sem, da sem lahko prisoten na razstavi moža, ki mi je bil že od nekdaj na uganka in ko me je povabila naša direktorca Irena na otvoritev razstave Podob v lesu gospoda Pina Avbarja, sem takoj pač začel študirati, če je mogoče tudi ta gospod Pino Avbar, tako znan skakalec, katerega sem opazoval in občudoval že ne malokrat na skokih iz mosta, na kanalu, na mostu na Soči in res ne bodi galen, sem na Google, na računalnik pritisnil ime Pino Avbar, pa vse druge povezave z lesom, ampak gospoda Pino tam ni v Arlovan drugač kot skakalca. In sem danes stopil noter in sem videl to atletsko postavo, približno ta pravih let mi je bilo vse jasno. In sem videl, da je gospod asketske postave umetnik tudi na drugih področjih, ne samo pri skokah v vodu, pri gimnastiki pa pri fizkulturi, tako da potem v ogledu teh njegovih izdelkov vidim, da je res perfekcionist tako pri skokih, tako pri teh njegovih umetninah in jaz res čestitam za ta njegov življenjski opus. V Slovenskem planinskem muzeju Mojstrani je bil petek pogovorni večer.
Planinski vesnik, 120-letnik. Muzealci so predstavili tudi zaključek akcije Beremo planinski vesnik, ki so jo prek celega leta izvajali z obiskovalci. Pozdravljeni, ki ljubite planine, ponos slovenske domovine. Pozdravljeni, ki sem, kaj ste prispeli, za dom na dušo ni veseli, za dom, ki dobro glas poznavate, kdaj nad njim ne obupavate. Zbiratelji planinskih vesnikov so si le te lahko tudi izmenjali. Večer je bil del projekta Brati gore, za katerega je dalo pobudo nemško predsedstvo Alpske konvencije 2015-2016. Pozdravljeni in dobrodošli na dogodku Brati gore. Čaka vas čudovito doživetje. Program, ki mu boste priča, je zanimljiv, vznemirljiv in čuden. Danes, na svetovni dan gora, bo celotnih Alpah in celo širže, bo teka skoraj 100 dogodkov. To kaže na velik pomen in raznolikost literarne dediščine, ki jo dedikuje. V razbravi o alpski literaturi, kulturi in življenju v Alpah sodeluje več tisoč ljudi. V imenu Alpske konvencije vam želim čudovit dogodek. Leto 2015 je mednarodno leto gora, zaključujemo v Slovenskem planinskem muzeju z zanimivim zaključkom, namreč s prireditvijo Berem gore. Vse leto je namreč potekalo branje planinskega vesnika, ki je leto star 120 let. V tem času smo posneli in zbrali številne Slovence, planince, pripovedovalce, ki so nam prebrali odlomek iz posameznega letnika planinskega vesnika. Torej, pred nami, pred vami in objavljenih je vseh 120 številk, torej prebranih odlomkov iz 120 let planinskega vesnika. Dogodek je bil uspešno predstavljen prav v Slovenskem planinskem muzeju, posnetke pa si lahko ogledate na spletni strani muzeja. Alpska vasica živi in žari v polnem sijaju. V petek je tam nastopil duo Ocean. V soboto so obiskovalci koledolovali skupaj z mešanim pevskim zborom Kranjska gora. Dober večer, Bog vam dal. Mi vam goščimo sedaj. Mi smo prišli vam podaja in zdravlje srečo vušova. Mi smo prišli vam podaja in zdravlje srečo vušova. Blagoslovili jaslice. Dobri oče, ob jaslicah razmišljamo o rojstvu tvojega sina in tvoji veliki ljubezni do nas. Polni hvaležnosti te prosimo, blagoslovite jaslice, da se bomo mogli ob njih srečati z novorojenim odrešenikom. Tvoja milost naj nam pomaga, da bomo ob jaslicah mogli iskreno moliti ter z veseljem sprejeti luč, ki je v božični noči zasvetila človeškemu rodu, po Kristusu, našem Gospodu. V cerkvi Svete Device Marije zbrali na sveti maši za sneg. Ja, res je, žičničari vsako leto tradicionalno darujemo tudi sveto mašo za sneg in tudi letos se ne bomo izognili tradiciji, tako da upamo seveda tudi potem na nizke temperature, da bomo lahko nekoliko snega izdelali, seveda pa tudi na naravno snežno podlago. Strani turističnega društva smo v sodelovanju z občino z LTO-jem pripravili pester koledar dogodkov v naši prelepi
lepi alpski vasici, tako da smo blagoslovili tudi naše jaslice in pa pripravili koncert v spomin na našega pokojnega tajnika Andreja Kolenca, tako da si lahko v tej čudoviti vasici obetamo v času adventa veliko lepih dogodkov in seveda je vasica postala prijetno stičišče druženja tako domačinov, kot seveda tudi naših gostov, ki prihajajo v Kranjsko Goro. Danes popoldne pa je v alpski vasici nastopila še pravličarka Darka. Pestro in prireditev polno je tudi v Ljudskem domu. V soboto so tam družno nastopili članice in člani mešanega pevskega zbora Alpina Žiri in DPD Svoboda. Lep dober večer vsem obiskovalkam in obiskovalcem današnjega nastopa pevskega zbora Alpina iz Žirov ter DPD Svoboda iz Žirov, ki je posvečen v čast 10. obletnice smrti našega prijatelja in sodelavca Andreja Kolenca. Glej, glej, kak mimo gre, še ne pogleda me, še ne pogleda me lepo dekle, še ne pogleda me lepo dekle. Rdeča je prav lepo, stopa tudi fajn drobno, fantov za dost ima pa se golfa, fantov za dost ima pa se golfa. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, v drugem delu našega programa, ko bomo pregledali res bogat koledar prireditev v prihajajočem tednu. Že jutri, torej v ponedeljek, ob 18. bo v dvorani Vitranc dobrodelni bootcamp. Sredstva se zbirajo za socialno ogroženo družino iz Kranjske Gore. Udeleženci boste malo potrenirali, naredili nekaj dobrega zase in pomagali pomoči potrebnim. Trening bosta vodila Mario Jurič in domači matador Denis Porčič Čorčip. V torek ob 17. bo v telovadnici osnovne šole 16. decembra Mojstrana prireditev ob krajevnem prazniku 16. decembru. Naslov prireditve je Z besedo in glasbo. V petek 18. decembra bo ob 19. v Kulturnem domu na Slovenskem Javorniku enourna komedija igralke Bojane Jelenc, znane pod umetniškim imenom Janka Bončeva. Že jutri, torej v ponedeljek ob 18. bo v Kosovi graščini na Jesenicah literarni večer z Jenkovim nagrajencem. Gost bo Miklavž Komel. Društvo upokojencev Javorniku Roška Bela vas v četrtek 17. decembra vabi na zaključni izlet za slovo od leta 2015. Obiskali boste zdravilišče Dobrna z možnostjo kopanja. Ogledali si boste tudi Dobrno. Po željah posameznika bo možno tudi kopanje. Prijave sprejemajo do zasedbe avtobusa. Vse informacije pa dobite pri Društvu upokojencev Javorniku Roška Bela. Mladinski center Jesenice v sodelovanju s Srednjo šolo Jesenice in Gornjesavskim muzejem Jesenice vabi otroke in starše na predpraznični Ta prav živ žal. Pričakujeta vas Jaka in Nadja na glasbeno-plesni animaciji. Dijakinje četrtega letnika predšolske vzgoje Srednje šole Jesenice pripravljajo igrico Palčica Adela. V nadaljevanju pa se bodo zvrstile glasbena in decembrsko obarvane ustvarjalne delavnice. Prireditev bo v torek ob 17. v dvorani Kolpara na Jesenicah. Prav tako v torek pa bo ob 18.30 v Ljudskem domu v Kranjski Gori božično novoletni koncert glasbene šole Jesenice oddele Kranjska Gora. Veliko se bo v alpski vasici dogajalo tudi prihodnji konec tedna. V soboto ob 17. bo prihod Božička, ob 18. pa koncert Ajda. V nedeljo ob 14. bo ponovno nastopila pravličarka Darka. V petek ob 18. bo v domu Viharnik božični koncert mešanega pevskega zbora Kranjska Gora.
V soboto ob 17. bo v Ljudskem domu otroška gledališka predstava Sneguljčica. V Kulturnem domu na Dovjem pa ob 19. Martin McDonagh, Samotni zahod. V nedeljo ob 18. bo prav tako v Ljudskem domu v Kranjski Gori koncert Anže s prijatelji. Ob 18. uri pa prav tako na snežni plaži prireditev Kranjska Gora se predstavi. Prav tako v nedeljo bo ob 17. v soteski Mlačca v Mojstrani tradicionalni ogled ledene dežele. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pa smo prišli do konca današnje kronike tedna. Kot ste ugotovili, se je veliko dogajalo in ta teden se bo verjetno še več. Vljudno povabljeni na preditve in pa seveda tudi v našo družbo že prihodni konec tedna. Pa lep teden, srečno!